Kaj se je Tini Maze zgodilo? Ja, ona je... Največja carica, vsi jo nosimo po rokah. Ona je heroj, slovenski heroj. Golden Child, In kaj se potem zgodi, če se spomnite? Hoče več keša. Hoče več keša. Tako, ona reče... A ni hotla ona sama in trenirati? Ja, sej, ona na, je premali sredal to, keša, zveza. Tako, ona je zahtevala več keša. In kaj se je potem zgodil? Noben več ni nosil po rokah, zdaj bila pa ona lačna denarja, pokvarjena. Takole.